Vas pozdravljam na novinarski konferenci nogometnega kluba Olimpija Ljubljana pred prvo evropsko tekmo v tej sezoni. Olimpija Žiline v četrtek 2045 tukaj drugi krog kvalifikacij za Evropsko ligo. Najprej malo splošnih informacij, kot je to recimo temu stalna praksa. Od včeraj so naprodaj vstopnice za tekmo, 8 evrov predprodaj, cena 10 evrov na dan tekme in 50% popust za ženske na dan tekme, to je 5 evrov, se pravi odlosi do 14. leta brezplačen vstop, to je recimo neka standardna praksa za to sezono, s tem, da so naprodaj tudi vstopnice za VIP sekcijo po 40 evrov. Imamo eno veselo novico, prejeli smo certifikat tudi za našo zadnjo ukrepitev, torej junior Gabriel Teme ima pravico nastopa v četrtek. Kot smo že sporočili, je podpisal 3-letno pogodbo s klubom, tako da je že do 31.5.2016. Slovaki pridejo z avtobusom danes zvečer, nastanjeni bo v hotelu Mons, trenirali bodo jutri do poldne, ob 11. že v Stožicah, torej ne kot je ustaljena praksa v času tekme, to je njihova želja. 15 minut bodo imeli odprtega treninga, če bi se lepo šel pogledati, ob enih bojo pa tudi imeli novinarsko konferenco tukaj. Tako da to ste seveda vabljeni in če bo interes, bomo pa z njimi tudi zmenili za njihov prevajanje, čeprav vemo, da so si jezika dosti sorodna. Mi bomo trenirali zvečer ob 19:30 v Stožicah. Še lahko povem, da so gosti za svoje navijače vzeli 300 vstopnic. Oni bodo tudi pripotovali v Ljubljano z osebnimi avtomobili, pa avtobusi odhod imajo, kot vem, danes zvečer, tako da jutri nekako v dopoldanskem času ne bi bili v Ljubljani. Z mano sta dva gosta, kapetan Elvis Džafić in trener članskega moštva Andrej Razdrh. Oba sta na voljo seveda za vaše vprašanje. Najprej bomo pa začeli, kar je verjetno najlažje tudi za vas, neko splošno napovedjo tekme. Pa bomo najprej kar poprosili trenerja. Ja, normalno za nas praktično evropska sezona se začenja. Drugo predkolo nasprotnika smo spoznali. V bistvu smo ga pričakovali že prej, da bo to Žilina. Zato smo tudi njihove tekme si tudi prej že ogledali par tekem, tako da zadnjo tudi v živo s Torpedom v Žilini spoznali v bistvu stadion, malo vzdušje na stadionu in pa samo ekipo v živo. Zdaj kaj povedati o slovaški ekipi, neke splošne informacije, da so pač 7. mesto osvojili v zadnjem prvenstvu, da so dokaj uspešno štartali tudi v pripravljenem obdobju in praktično v Evropi, normalno, ko so se vrstili v drugi krog. Jaz bi rekel tako nekako, ekipa slovaška je dobra. Vidite, da že navzven dajejo pač vtis, da so v tej Evropi že del časa prisotni, da so tudi naredili ekstra rezultat 2 leti nazaj. Ekipo v bistvu skozi pripravljene tekme in skozi te uradne, ki so jih imeli, veliko niso spreminjali, mislim, da rotirajo približno 13 igralcev, več ne. Tako da neka splošna ocena, da je to tipična slovaška ekipa, dosti trda, dinamična, taktično dosti zrela, gibljiva. Mogoče za izpostaviti je napadalni del 3 dokaj mladih igralcev, zelo živih, tako da vse pravim, imajo dobre strani, veliko dobrih strani, imajo tudi nekaj slabih stvari, tako da te bomo mi probali izkoristiti. Zdaj njih totalno, bomo rekel, smo jih spoznali, jaz upam, da bomo mi čim boljši na tej tekmi, ne da bomo prišli k sebi, ampak da bomo praktično nadaljevali ali pa nadgradili tisto, kar smo v soboto pokazali 2/3 tekme, ali pa vsaj prvi polčas, da nam bo to uspelo. Ne pričakujemo tudi nek, bomo rekli, nek frontalni napad Slovakov tukaj. Do zdaj se tudi nikjer niso tako na gostovanjih postavili, tako da
praktično 4 polčasi nas čakajo. Mi, če bomo naš prvi polčas z Rudarjem probali raztegniti bomo rekli, skoraj na 4 ali pa malo več kot 3, mislim, da se lahko nadejamo dobrega rezultata. Zdaj, je pa to tako, da v Evropi, da verjetno še bolj se kaznuje napake, enostavne napake, ki smo jih mi v zadnjem času kar nekaj naredili, ampak absolutno jaz bom tako rekel, ker Slovaki so dobra ekipa, niso pa nepremagljivi. Tako da mi bomo odločno štartali to tekmo, za nas se evropska sezona začenja in upamo na najboljše. Andrej? Lepo zdrav še enkrat. Kaj pričakujemo igralci, kaj pričakujemo na trdo, zanimivo tekmo, kako vsaka evropska težka. Žilno smo spoznali dosti, trenerjem je dal dosti informacij, po sestavi imamo moštvo podobno našemu, nekaj izkušenih igralcev, dosti mladih, kot že rekel trener, napadalni del ekipe bolj nevaren. Mi moramo biti pozorni na svoje napake, da pač zmanjšati te napake na minimum, odigrati eno dobro tekmo, iztržati na tej prvi tekmi, kar se da dober rezultat. Vemo, da pač v Evropi je tako, da v 2 tekmah rešuje vse, po prvi tekmi ni še končana zgodba in mislim, da za nas bi bil vsak rezultat pozitiven brez prijetnega zadetka. Tako da mi se bomo maksimalno potrudili, tako je že trener rekel, odigrati celotno tako tekmo, ko smo prvi polčas proti Rudarju. Še enkrat ponavljam, te napake pripeljati do minimuma in jaz upam, da nam bo uspelo in da bomo pač končno neko pozitivno serijo sporožili. Elis, mislim, da bo oba gosta seveda na vrst na voljo za vaše vprašanje, izvolite. Koliko je pripravila pritisk nervoza serije porazov v značilnica? Ja, mislim, da ni nekega ekstra pritiska, pač enostavno ta ekipa pod trenerjem Vazdakom ni bila navajena zgubljati lansko sezono, pa se ni zgodilo niti enkrat, da smo 2 tekmi zapored zgubili. Zdaj so nas malo te pripravljene tekme porazi super pokalu v prvem krogu, so nas malo potresali, ampak mislim, da pač rabimo samo en pozitiven rezultat in s prvo zmago bomo znova zelo nevarna ekipa, tudi v prvenstvu in Evropi. Rekli ste, da se morate pogovoriti na soboto, pač ne vem, kaj ste pa dejali svojim igralcem, o čem ste se pogovarjali? Ja, mi se več ali manj, dobro, to je bila neka taka fraza, mi se več ali manj veliko pogovarjamo o napakah, ki jih delamo, pač probamo v praksi to odpraviti. Ampak dejansko, kaj smo jim rekli, nič kaj posebenega, da bi bilo kaj, praktično pohvalili smo jih za dober del srečanja z Rudarjem, bomo rekli, do tiste nesrečne 11 metrovke, smo mi bili izrazito boljši nasprotnik, pa lahko kdo trdi, kar kol hoče. Poudarjamo non-stop te prekinitve, da nas tepejo, pa po drugi strani, ko pogledamo gol, ki smo ga dobili praktično na Rudarju, nimam, mislim, se da to preprečiti, ampak to je absolutni prekršek in to je brez veze. Tako da če bi bil kriterij isti, bi naš drugi gol, ki smo ga dosegli iz prekinitve, obveljal. Zdaj te kriteriji, kakorkoli, že napake se dogajajo, zdaj najlažje zdaj kriviti druge. Jaz ne bom zdaj govoril, da je kdo kriv za to, kar se je nam zgodilo, ker smo mi po butastem drugem golu hoteli nekaj preveč na silo, na preskok, kjer je Rudar pač bil najmočnejši in tle smo pač v tempu in vsem padali. To je neka splošna ocena. Drugač pa, tako da bili smo veliko boljši kot z Mariborom v sami igri. Zdaj, jaz upam, da se bo to nadaljevalo, da bomo že v četrtek spet boljši, kot smo bili, ali pa večji del srečanja boljši, kot smo bili proti Rudarju, pa potem v Kopru pa v Žilini še boljši, tako da nekega ekstra pritiska, mislim, jaz vem, da so fantje razočarani, tudi mi nismo navajeni to tekem izgubiti, ampak vse pravim, zdaj, če pogledamo za nazaj, mi smo odigrali res z zelo kvalitetnimi nasprotniki v pripravljalnem delu, ki so na veliko višjem nivoju vsem, kakor mi, tako da
Zdaj, če bi se čas vrnil ali pa karkoli, mogoče bi izbrali 4 tekme s tretjeligaši, pa bi zdaj mogoče bili, ne vem, drugačni, ampak jaz upam, da v daljšem časovnem obdobju se bojo te stvari nekako odpravile. Je res, da imamo par novih igralcev, da je par nosilcev odšlo iz te ekipe, da tudi to zahteva določen čas, da praktično Nikola, ki je zabil toliko zadetkov, pa enostavno bil opora temu mlajšemu šporarju, pač njega nimamo in se to normalno pozna v igri. In treba iskati druge načine, se pravim, tako kot je bil prvi polčas, ker kakorkoli Rudar ni slaba ekipa. Rudar je zelo dobra ekipa, izkušena, čvrsta in mi smo bili veliko boljši v prvem polčasu od Rudarja. Tako da, se pravim, zdaj ali je to splet nekih, ne vem, nespretnosti, nesreče, da nas pač te zadeve tepejo, te napake, pa potem še nismo toliko močni, da bi to vrnili nazaj skozi igro. To verjetno za to obdobje drži, ampak se pravim, moramo gledati pozitivne stvari v igri, odpravljati negativne in mislim, da bomo probali v čim krajšem želenem času prijeti na ta nivo, ki smo bili lansko let. Tako da, kakorkoli, jaz mislim, da ta prvi polčas z Rudarjem je bil veliko boljši kot, bomo rekli, polovico tekem v lanski sezoni naši. Tako da, kar se tiče igre, tako da manjkajo pa neke stvari, če bi zaključili bolj pametno tiste priložnosti, ki smo jih imeli, pa verjetno bi bila v prvem polčasu tekma končana. Ampak ni bila, tako da enostavno, ne bom rekel, se še učimo, ampak nas opozarja konstantno, zdaj dokdaj nas bo, pa jaz upam, da že v četrtek ne več. Kdo? Dve stvari me zanimajo. To, da ste igrali prvi polčas z Rudarjem, dobro, to ni sporno, ne. Vendar, če povežeš kontinuitetu, v bistvu vsega je in vse pokriva ali ne pokriva rezultat. Vi rabite rezultat. I veliki treneri stari, ki su imeli po 30 ili 40 let prakse, su jedno govorili. Včasih su to rekli veliki jugoslovanski treneri, svaka igra je dobra koja donosi rezultat. Vi pa nimate rezultata u tem trenutku. Strinjam s tamo da je igra bila dobra. Znači, v bistvu vsega treba videti, kje je ključ problema, da ni rezultata. En del je v napakah, verjetno teh imenovanih, ko se dogaja, en del je nekje mora biti drugi. Drugo vprašanje, pa neka konstatacija, da mi se zdi, da zdaj, a je to zaradi pozicije, ki igra, da Zeba duši v igri Omladiča, ki bi moral biti tle prvi igralec, ki bi moral biti tisti igralec, ki je v bistvu, ki pač dela neko razliko. In zdaj se ponavlja, recimo na teh tekmah, dveh tretjih se nas videl, Zeba izvaja vse to, kar je prej delal prekinitve in to, kar je prej delal Omladič. A ni to škoda, oziroma da je nek tendencija cilj kluba, da Omladič postane nekdo, ki bi potem in pomagal in pliv na Olimpijo, ali v končni fazi prinesel nek denar. Mislim, to je moje razmišljanje, ne vem, če se strinjaš. Dobro, prvi del, da ne bom pozabil slučajno. Prvo vprašanje je to. Jaz se strinjam s starimi trenerji. Ne govorimo o rezultatu. Ne, gre za to, da absolutno mi smo se pomenili. Žilina je nasprotnik v dveh tekmih, ki ne potrebuje naše igre. Se pravi, da bi mi rezultat dosegli. Mi gremo izključno na rezultat v teh dveh tekmah. Je pa druga stvar, da mi moramo narediti igro, če hočemo v prvenstvu, kakorkoli narediti, ker drugače bomo padali v nekak, moje mnenje, v ekipe, ki bojo eno tekmo zmagale, pa bojo igrale dve neodločeni, pa bojo eno tekmo zmagale, pa igrale dve neodločeni, pa eno izgubile in enostavno vi boste prvi tisti, ki bojo rekli, zaostanek za Maribor je prevelik. Se pravi, mi enostavno ne moremo kontinuitete narediti, če ne bomo imeli igre. To je prva stvar. Kar se tiče Žiline, se pa strinjam. Jaz sem za to, da mi gremo naprej, pa če se nas 10 postavi zadaj v dveh tekmah.
Kar se tiče drugega vprašanja, je stvar sledeča. Mi smo tudi lansko leto, Omladič je izvajal vse, kar je bilo z desne strani. Omladič je vedno izvajal vse, kar je bilo z desne strani. Njegova napaka je bila, da je pustil trenutek, za katerega je bil določen prosten strel, ga je Bagarič izvajal. Tako da Zeba je prevzel prekinitve z leve strani od Aneja Lovrečiča, vse ostalo ostane Niku Omladiču. Kotin z desne strani, prosti streli z desne strani. Kar se tiče igre, je zdaj to tako, spet prvega polčasa z Rudarjem, Zeba je odigral dober prvi polčas z Rudarjem. Zdaj, koliko je Nik Omladič bil zadušen v tem prvem polčasu, ne vem, zdaj neumestno je verjetno pričakovati, da bo Nik Omladič 90 minut, ker pač ne bo šlo. Je pa zadeva taka, da Nik Omladič bo mogel tudi sam, če bo hotel igrati za malo več ratati, se postaviti zase v igri in pač neke stvari pač vzeti tudi zase. Zdaj, se pravim, to so vsi novi igralci, te, ki so prišli, nekaj časa bo potreben ga kdo koga duši. Jaz upam, da bomo prišli do tega, da bosta, ne vidim nek problem med njima, da bi bil v sami igri, ampak ker sta drugačna in tudi na drugih pozicijah igrata. Tako da, če bo, jaz upam, da bo to čim boljš funkcioniralo, že v kratkem času med njima ali kakorkoli, ker jaz nisem videl nekih tenzij med njima, ki jih ni. Ja, ampak kar se tiče pa tega, da pa zdaj, se pravi, mi imamo 11 igralcev, ne moramo dati Niku Omladiču, smo dali žogo proti Mariboru v Celju, zadnje pol ure pa je to izpadlo kot lov na Nika Omladiča. 3 igralci okoli Nika Omladiča in na koncu je to se končalo s faulom ali pa out ali pa kot. Tako da enostavno mi bomo mogli sestaviti tako igro, da bo ta Nik Omladič prišel do izraza in da ga Zajko Zeba ne bo dušil. To je nekako cilj, ne. Ja. Zdaj, se pravim, Nik je pa že toliko zrel igralec, pa toliko take kvalitete ima, da on bo mogel neke določene stvari prevzeti v igri, samostojno se postaviti, ker drugače ne bo nekega napredka naredil. Tako da bomo to nekako tako poštimali, prekinitve so pa še vedno njegove ostale in bojo in danes smo se o tem še enkrat pogovorili. Ne, saj ni. Tako da, to je to. Informaciji, kako stojimo skozi tekmo. Igra ne je bila zdaj dobra, kot smo zdaj govorili, ampak zdaj pomeni rezultat, kot pravite. Lahko pričakujemo kakšno bistveno spremembo v strategiji postavitve čemarkoli, da bi bil rezultat boljši? Ja, ne bo spet posmeha. Igra ni dobra po 90 minutah. Igra je nakazala, da bi lahko bila dobra. Se pravi, mi bomo tem dvema tekmoma mogoče malo drugače pristopili, kakor v prvenstvu, tako da štartamo na to, da je to prva tekma, da ne bomo tudi mi verjetno krenili na vse skupaj v prvih 45 minutah in pa potem pregoreli. Tako da enostavno postavili se bomo tako, da bomo probali zadržati veliko svojega, pa v bistvu se prilagoditi nasprotnikom, tem karakteristikam, ki jih imajo oni, kje so najbolj nevarni. Pač oni so nevarni po bočnih položajih, tako da mi smo zdaj igrali v sistemu, ki je imel dosti odprte bočne položaje, tako da verjetno nekaj spremembe tudi glede tega bojo. So oni mogoče na kaj nižji ravni v primerjavi z 2 letoma nazaj, ko so igrali Ligi prvakov? Ja, so na nižji ravni, če ne, verjetno bi igrali Ligi prvakov. Pač verjetno nekaj so primerjali. Ne, jaz zdaj moram reči, jaz se spomnim Žiline iz Lige prvakov, takole malo na hiter, vem, da so pač normalno tudi v skupini, ki so bili z Chelseajem, zato da je to bilo pač do zaprta zadeva, pa so jim ratale sploh na domačem igrišču neke zadeve. Zdaj, mi nismo Chelsea, nismo niti Marseille, karkoli iz tega. Tako da oni so padali v kvaliteti v 2 letih, ampak so pa konstantno v tej Evropi, tako da jaz bi tako rekel, so dosti podobna ekipa nam, v nekaterih zadevah veliko hitrejša, ni pa to, se pravi, težko je zdaj reči proti Torpedu, prva tekma recimo 0-0, mislim, do 60 minut ali 55,
nič posebenega, ne. Ta Torpedo je čisto drugače izgledal na drugi tekmi v Žilini, kot pa na prvi, ne. Veliko bolj smešno, pa jim je vsem 3 gole dal, tako da verjetno tudi oni niso bili na 100% na drugi tekmi, kjer je bilo ogromno napak njihovih lukenj, tudi veliko počasnejši so se zdeli, ampak se pravim, prva tekma njihova tam, pa tudi prijateljska z Varšavo, pa z Rapidom, je pa pač pokazala, da so dosti čvrsti in da dosti gibljivi, dosti hitri in tudi nevarni. Mogoče tudi za ceno, da kot je gospod Vekič rekel, čakajo, dokler ne dočakajo, pa včasih se zdi, da jim tudi na srečo kaj rata. Zdaj, če je to sreča ali pa to znanje, pač je pa na koncu nepomembno. Tako da, absolutno bojo pri nas spremembe in se praktično prilagajamo prvi tekmi Žilina. Pravite, podobne ekipe sta, ne, Olimpija pa Žilina, mogoče malo za šalo, če bi v eno od teh ekip Dareta Vršiča bila ta ekipa verjetno boljša, sprašujem zato, ker... Ja, če bi ga dal v našo ekipo, bi bila boljša. Bila ta ekipa prevlada. Če bi ga dal pa v Žilino, pa ne. Zato sprašujem, ker je Darek Grovne za Žilino, ste ga kaj kontaktirali mogoče? Nekaj so se pogovarjali, ampak v bistvu Žilina mislim, da je drugačna ekipa. Mogoče glede mentalitete, malo njihove nasploh, ker je niti ne menjajo skozi leta, tako da te informacije imamo, ampak ekipa se je toliko spremenila, da praktično to, kar smo mi videli na 5 tekmah, mislim, da več kot to ne morejo skriti. To, kar smo mi pokazali v parih tekmah, ko so nas oni gledali, zdaj, kaj rezultatsko mi lahko skrijemo, ne, tako da mogoče bojo pa presenečeni v četrtek ali pa pol naslednji četrtek. Zdaj pravite, da nekega pritiska ni, čeprav jaz mislim, da bi bistvenik moral biti, ker je ta tekma bistveno bolj dramatična, kot se mogoče zdi. Zdaj v primeru Bog ne daj slabega rezultata, ne vem, kako bi vse skupaj izgledalo, kakšen že pol pritisk bil na Olimpijo v tem danem trenutku, ko to, kar smo videli, ni bilo dobro in če se še nekaj slabega zgodi. Zdaj Bog nam pomaga, ne, da se vsi zavedajo, je mobilizacija res 100%, morda še bolj kot bi mogoče morala. Ne, mobilizacija je 100%, samo se pravim, vi medijsko spodarjate, da je Olimpija slaba pod pritiskom, ne? Da Olimpija konstantno zmrzne pod pritiskom. Zdaj je dokaj mlada ekipa Olimpija, ki je pač igrala že v Evropi, ima izkušnje. Jaz ne bom rekel, da je stanje alarmantno. Na momente ga tudi mi pač izpostavljamo, da je alarmantno. Zdaj, mi se poznamo 1 leto, jaz približno vem, kako oni funkcionirajo, ne. In probali bomo brati pravo mejo tega pritiska, da nam pač ne odreže noge, pa po drugi strani se zavedati, da je to zelo, zelo pomembna tekma. Zdaj, kaj boste vi rekli, ko bo šla Žilina mimo, pa ko bo nedelja Koper, spet bo pritisk, ne. Olimpija ne sme v prvenstvu naslednjo tekmo spet izgubiti, spet bo pritisk in Olimpija je konstantno pred pritiskom. In jaz se zavedam, da je to drugače, kot sam sem občutil kot v drugih slovenskih klubih, kjer lahko verjetno 3 tekme igraš neodločeno, pa 1 izgubiš, pa potem 2 zmagaš, ne. Tukaj pač to ni dovoljeno. Zdaj, kakorkoli smo mi izgubili te tekme v pripravljenem delu, mi smo na koncu izgubili pokal in izgubili smo prvo tekmo v prvenstvu. Zdaj, govor, da bo Olimpija izgubila, pač izpadla v Evropi, pa izgubila v Kopru, pa ne vem, če je to smiselno, ne. Jaz upam, da se bo ta niz enkrat prekinil. Imamo igralce pod pritiskom, sami so se ga mogoče naložili več, kakor bi si ga lahko, glede na splošno sliko rezultatov, ne. Zdaj, se pravim, ta tekma z Rudarjem bi se mogoče iz več dejavnikov lahko drugače obrnila, pa se ni, ne. Ampak, kdor ni sposoben v Olimpiji pač igrati ali pa voditi Olimpijo pod pritiskom, pač verjetno ni za to. Tako da tudi te igralci, ki so mladi, se bojo mogli tega navaditi, ali pa trenerji, ali pa karkoli, ali pa pač niso za Olimpijo. Tako da, nekako, jaz bom rekel, ko smo se navadili tega pritiska, mogoče začeli že uživati, ker na koncu verjetno ni najhujše v življenju, če izgubiš 2 tekmi ali pa 3 v Olimpiji, tako da so verjetno tudi hujše stvari. Ampak mi bomo vse za to naredili, da enostavno tekmo ali pa se prebijemo v 3. kolo
pa da v nedeljo naredimo dober rezultat v Kopru, ne, da pač to zadevo dvignemo, nismo pozabili igrati nogomet. In upam, da bomo, če bomo dali to čez, pa bomo dali, da bomo iz tega pač šli močnejši. Vprašanje mogoče?